Ok, tole je moj prvi vodič, sicer o precej banalni zadevi, to je številčenju strani v Wordu, verjamem, da to marsikdo od vas zna, sicer številčiti strani, malo kdo pa zna številčiti recimo od pete strani naprej številko 1. To pride izjemno prav pri različnih seminarskih in pa raziskovalnih nalogah, kjer naprimer na prvi 4 stranih pridejo naslovnica, kazala, povzetki v slovenščini, angliščini in tako dalje. Ok, za primer sem si downloadil eno datoteko, postavitev in konfiguracija portala Joomla, ki pa v bistvu nima praktično veze s samim vodičem. Kot vidite, je tukaj naslovnica, splošno kazalo, kazalo slik, tukaj pa se začne uvod. Se pravi, prve 3 strani naj ne bi imeli oštevilčenje in pa imeli glave oziroma noge. Ena izmed pomembnejših zadev so tako imenovani prelomi. Naslove upam, da že imate seveda v slogih. Torej, kaj so prelomi? Če vam najbolje, da vam kar ponazorim, in tukaj recimo, če pišemo nek tekst, pritiskamo Enter, želimo, da se uvod prestavi na naslednjo stran. Ok, najbolj tipičen primer je, pritiskamo Enter, dokler se uvod ne prestavi. Vendar se pojavijo problemi, če tukaj tekst urejamo nekoliko kasneje, ko že imamo stvari skoraj dokončane, nekaj tipkamo, se uvod, kot vidite, zamika. Ta namen so narejeni prelomi. Za boljšo ponazoritev kliknemo tukaj uvod, postavitev, prelomi, stran. Sedaj bo tale uvod se nahajal na vrhu strani določene, ne glede na to, katere popravke, kakšne popravke bomo izvali pred tem besedilom. Karkoli ustvarjamo, sicer tole so slog naslov, vendar če izvajamo z navadnim besedilom, kot vidite, se uvod ne prestavlja. Se pa zamakne za celotno stran, če izvajamo, pa če imamo pač tolikšno število popravkov. Vendar bo tukaj, kot vidite, zopet na vrhu. Za naš primer pa ne bomo potrebovali preloma strani, temveč prelom odseka. Sicer na naslednjo stran. Je podobnega značaja kot prelom strani, le da celotno besedilo pod prelomom odseka ustvari kot nov sklop. Takole sklopimo oblikovanje. Prelom odseka smo že naredili. Zdaj pa, ker je to pač celoten nov sklop, lahko enostavno dodamo nogo in pa glavo. Vstavljanje, glava. Zberimo eno primerno. Recimo tole ni kičasta. Kaj zvem, ekonomska fakulteta. Janez Novak. Odkljukati moramo tukaj na vrhu poveži s prejšnjim, kajti tako se bo tale razlikovala. Prav tako lahko dodamo noga. In pa bodimo pozorni, ne smemo povezati s prejšnjim. Drugače bo v simbiozi. Ker je tukaj odsek, lahko so prvi 3 listi nov sklop, nov odsek in lahko tukaj stvari pobrišemo. Kot vidite, se bo to poznalo zgolj na prvih 3 stranih, na 4. Uvod, pa se bo začelo z novim oštevilčenjem in sicer stran 1. Prav tako tukaj v prvih 3 stranih zbrišemo glavo. In imamo praktično stvar narejeno. Prve 3 strani so popolnoma čiste, s 4. stranjo pa se začne nov odsek, nov sklop, številko 1. Tako, upam, da vam bo ta vodič prišel prav. Ne bo vam potrebno zdaj več tiskati prve 3 strani v posebnem dokumentu in jedro v novem. Lep pozdrav!